Na kak smo se odločili, oziroma skoraj zako leto prirejamo na tak tečaj, tečaj, da pripravimo oziroma vodnike, oziroma katere kola, pa zdaj tudi pripravnik za vas vodim, da se malce zdajmo s tem, kako sploh začnemo psa, oziroma če se počemo zvod za to naslednjega priprava. Seveda, za enkrat tako je, tukaj drugače pa da bomo. Sama priprava krvi. Zdaj, če se sami dober jagar, da dosti postavite. Ker se ga da vzati na nogo, ne, si predstavljate in se pritrdi gor parkam. Vsako nogo pride to in s tem delate visne. In s tem v bistvu uničujete kohote, uničujete črvičke, travo, karkoli da... Pa gremo se počas, kjele. Kaj za mano, Petra? Evo, Miki. Če se zveram, da odložiš vse, da 10 minut mora ležati. Koliko časa mora ležati? Če žival zastreljena, seveda pogledaš malo že sama. Ne? Predvsem pa je važno to, da nastopaš na kri. Veste, zelo previdno, tam je piše na strelj, ne? Tiste liste, ki sem za zdaj, pa za tekmovanje lehač v ravini. Lehač poznačiti, kjer je bila žival streljana, morate li tako označiti, kukaj je tam. To bom pa vam pokazal, da je treba z vejcem pokriti, tako da je čim več lahe obdrži. Ne? Kot mora počakati tukaj. Ne? On gleda in zdaj vidi, čekaš na zlaka, čekaš na kost. In izkušen vrnik tudi ve približno, kam je bila žival zadeta. Ne? Točno ovira. Ne? Evo, že je on že sled. Zaželeno je, da pos nam pa tudi to ocenjevali. Ne? Kot pozitivno. Zdaj, že ste lahko kar tukaj sled gled. Vidim.